Mi Slovenije velja za nekakšen velik spektakl, velik šov. Mi smo se odločili in preverili, kaj se danes dogaja v hotelu Radin in tukaj za temi vrati izbirajo danes novo slovensko rožico. Mi Slovenije velja za en šov. Današnji Mi Slovenije pa potekal nekako vse bolj tiho. Zakaj je temu tako? Pa v bistvu zgodilo se to, da smo licencu pridobili nekje en teden nazaj. In direkcija iz Londona je zahtevala od nas, da pošljemo predstavnico za Slovenijo že letos. Punca odpotuje že 6. novembra za London in 10. novembra ona potuje z ostalimi kandidatki v Johannesburg. Iz tega razloga mi nismo imeli veliko časa za organizacijo in mi si nismo v bistvu mogli privoščiti neke velike pompozne prireditve iz razloga, ker tudi organizacije pripravljali nismo. Mi smo zdaj končali nekje ta prvi del tega izbora in bomo nekje do 5-6 popoldan končali še ta drugi del, se pravi zdaj sledil konkretni pogovori z puncami, z kandidatkami in bomo, jaz mislim, danes tam bi na 5-6 ure prišli do nove mise. Danes sem prebral v enemu izmed slovenskih časopisov, da je ona izjavila, da krone ne bo predala, predpostavljam, da tudi lente ne bo predala iz razloga, ker je pač povedala, da ta izbor ni verjetno na tem nivoju, kot bi si ga ona želela ali kot je ona pričakovala, nisem prav razumel, zakaj gre. Zbranih danes, se pravi, tukaj v tem finalu imamo 10 punc in iz teh 10 bomo praktično zbrali tudi novo Miss Slovenije. So potekali mogoče kakšni predizbori po Sloveniji? Ne, pazite, mi smo v bistvu dobili namig iz Londona, da pač naj to hitro naredimo, celo je pač bilo njihovo mnenje, da niti ni potrebe to delati na tak način, ampak enostavno naj se sam odločim in naj eno punco pošljem, temu sem se hotel izogniti iz razloga, ker sem pričakoval, da bo dejansko medijska splošna javnost zainteresirana za ta projekt in da ne bi pol izpadlo, da je res Damir Osredečki poslal oziroma izbral Mi Slovenije in jo poslal v tujino, sem želel to narediti transparentno. Dovolili smo seveda tudi staršem, da prisotnost na tem izboru, je pa res, da smo zaprli vrata nekako za novinarje, samo iz enega preprostega razloga, ker samo ceno nekako, da ne bomo mogli normalno in v miru delati in da je tako boljše, da to v miru naredimo, da speljemo to do konca in pol medijem predstavimo v bistvu, kako smo se odločili, koga smo zbrali.